Pred leti sem prišel na idejo, da bi določene sklope iz svoje filozofije spravil v neke sorte take likovne formule, sestavljene iz matematičnih, logičnih, geometrijskih, grafičnih simbolov. Zamislil sem si, kaj sem nekaj, 7-8 slik in sem povabil k sodelovanju Dejana Kneza. On bi mi po mojih skicah naredil slike. Midva sva že nekaj pač naredila. Lansko leto pa jaz berem, da bo tema letošnjega U3 najprej se imenila Kozmos, je bil naslovljen kot Kozmos, pozneje se je naslov spremenil v Onkraj naše vode. No in jaz sem, ko sem jaz videl, kakšen je ta naslov, tema, sem rekel, no to bi se pa ravno lahko ujemali s tem, kar jaz počnem. Kar bo, kar mi pa že delava s temi slikami. In seveda zdaj moram pa povedati, kakšni so ti sklopi in kakšna je vsebina teh skic in teh formul upodobljenih na slikah, ki bi se tudi ujemali seveda s to tematiko onkraj naše vode. Ti sklopi se ukvarjajo z absolutnim, z neskončnim, z nedoločenim, neskončnim, nedoločenim, s predbitnim, nadbitnim, s predničnim, nadničnim, celo bi rekel, kot bi mogoče Dionizija Areopagit rekel, nad neskončnim. In kot pravim, sem razumel, da bi to se lahko fajn ujemalo s tem, kar je onkraj naše vode, namreč to je to, kar je res onkraj vode, to je transcendenca, to je to presežno. Tega, to je to nedoumljivo, nemislivo. Vendar kljub temu mi o njem mislimo in je absolutno zunaj tvoje, celo zunaj uma in na nek način bi rekel celo zunaj duha, kar je grozno, kar se grozno sliši. Ampak mi pa kljub temu to mislimo in to je ravno ta argument te neskončne moči in tega neskončnja ali pa nadneskončnja, neskončnja samega absoluta kot ta. Njega z delom sva pač poslala v zbor eno sliko, ki je bila takrat že namenjena. S tem, da sem jaz pač nekak utemeljil ta koncept, ki se po mojem ne bi se zelo ali pa popolno ujel s tem onkraj naše vode. Kot sem rekel že, ta projekt, odnosno ta predstavitev obsegala nekih 7-8 slik. Te slike vsebujejo določeno formalizacijo teh filozofskih sklopov, teh nekih filozofskih idej, vendar tudi same slike delujejo kot neki, bi rekel, taki, so lahko na stena kot neki, so abstraktne slike, seveda, to je abstrakcija, konceptualno abstraktne slike, vendar same na sebi lahko delujejo kot popolnoma nekaj dekorativnega in nemotečega na nek način, čeprav izdražajo določeno filozofsko vsebino, tako, metafizično, težko. No, in midva sva bila zavrnjena. Jaz, ko sem razmišljal o tem, kaj bi bilo vzrok temu, sem lahko gotovo samo
ali je tukaj posredi neko veliko nerazumevanje tega, kaj to onkraj je, ker te slike ravno govorijo o tem popolnem onkraj, ali pa določen, mislim, ideološki, ena ideološka averzija, neko zavračanje zaradi določenih ideoloških razlik, da ta skustost pač nekih zadev, mislim, vsebin, ki se dotikajo tistega, kar pa je, tisti dogajanje onkraj vsega, ne, celo, onkraj celote, bi rekel, to je Boga, da tega Boga on ne prenese, ne manj. Skratka, mislim, takrat sem pomislil, da je to tudi morda kakšna taka, bi rekel, ideološka diskvalifikacija je to, ampak ta zavrnitev, ampak to ni važno. Važno je to, da pač po mojem mnenju razumevanje tega onkraja, ki je pač predstavljeno na tej razstavi v tri, se dejansko ne zadeva tistega pravega onkraja, ki sem ga poskušal jaz predstaviti v te seriji slika. Namreč tukaj, kot je meni znano, so stvari, ki zdalečno so onkraj naše obe, ampak so popolnoma se tičejo to stranosti, to svetnosti. Kaj je tisti pravi onkraj, bom pa seveda jaz pokazal in razložil v interpretaciji, razlagi te slike, ki ne bi bila sestavni del te serije, ki sem jih pripravil za jutri. Moram tukaj povedati še eno zadnjo stvar. Slika, ki smo jo pač poslala v presojo, v izbor, se je tikala, je bila, zato sem rekel, neka morda ideološka diskvalifikacija, ker je imela opravka z Bogom v odnosu do biti neskončnega, biti iz niča in tega, kar Bog vse kar presega in odnosno čemu nič ne more prije do konca. In seveda vse to, vse te kategorije absoluta, predbitnega, predničnega, neskončnega, so seveda povezane, temu se seveda absolutno ne moramo izogniti, povezane s hudimi protislovji, paradoksi, to je en niz enih paradoksov, večji na nek način. Ampak to je pač, mislim, v naravi samega absoluta in neskončnega. Namreč to, da um, ali pa rečemo razum in čuti, ne morejo priti do konca, se ostavijo na neki točki in tam od tiste točke naprej sledi nek prazen prostor, pa katerega pač enostavno nimamo vstopa. In to je lahko tist prostor Boga, tistega nedoumljivega, nemislivega, ki ga lahko se dotaknemo ali pa mislimo samo na način teh paradoksov, protislovi, kontradikcij. Kozmos je daleč od tega končnega onkraja, zelo daleč. Celo smrt, ne, ki je predstavljena na tej razstavi, je nekaj popolnoma to svetnega, to stranega. Pravi tisti absolutni in edino resnični onkraj je Bog, o katerem govorimo, vendar ne moremo govoriti, kar je seveda paradoks, ampak to je argument absoluta samega. On zmore v svoj, bi rekel,
v svojo nedoumljivost potegniti posebej tudi ta paradoks. Kozmos v sobi, to je to, to. Belo je tisto, kar je najmanj. To je tisto, kar je v bistvu na nek način nam poznano. Čeprav ne v celoti, jasno, ne? Seveda ne. Ampak belo jasno je kot beli dan. To je daleč od tega pravega onkraj. To, kar oddaja kozmos, es, kar pomeni, da zanj, sem uporabil nemški pojem, to je bit. Je tisto, kar že bit sama presega kozmos. Odnosno, kozmos sploh omogoča. Iz biti ven je kozmos. Bit zaobsega, bit zaobsega kozmos. Vendar, kot mi vemo, je bit, kot je rekel že Hegel, ista kot nič. Zdaj, seveda pa, vemo pa tudi, da bit izhaja iz nečesa, kar ona ni. Vendar ona ne more izhajati iz niča, ker je v bistvu že nič. Se pravi, bit in nič morate izhajati iz ničesa, kar predhaja biti nič, kar zaobsega biti nič. In to je to. To je pa Bog, God, God. Skratka, bit in nič sta iz Boga. Bog predhaja, je predbiten, predničen in nadbiten in nadničen. Bog je nekaj, kar je pred ni in pred je. In to je to. In on je šele tisti končni pravi onkraj. Čeprav že Heidegger reče, da je v bistvu že bit transcendens, se pravi, ampak transcendens napram svetu, napram vesolju je transcendens, ga presega. Imamo pa še nekaj, kar presega biti nič in to je Bog. Bog je v bistvu nekaj, kar v bistvu presega tudi tiste najbolj, bi rekel, najbolj mejne kategorije. Mejne točke celote, vesolja in vsega, ne? Bi rekel na paradoks način, da je Bog več kot celota sama. In to je tisti pravi onkraj, se pravi nekaj zunaj, totalno zunaj vsega. Zunaj vsega. Celota je več kot celota. Kot sem prej omenil, te kategorije so popolno povezane s temi protislovi, paradoksi. Bog to presežno, da transcendenca zaobsega vse. Biti, nič, kozmos.